A vidiš, Hana Julija, zdajle se pa mi nahajamo v najboljši trgovini na svetu. Imenuje se Lidl. To boš ti še spoznala, veš? Ti boš to še spoznala, vse zelo dobro. Dobrodošli v... Nova runda s Katko in Katjo. Drugače s Katjo in Katko, pa vedno rečeva Katko prvo. Zdajle se nahajava pred Lidlom, ker greva po stvari za izdelavo adventnega koledarja. In nekako takole zgledajo naši družinski obiski Lidla. Evo, zdajle smo pri oddelku s Favorino, kjer imajo vse te božične edicije zadeve. In greva malo nabrat, ali kva naj rečem drugače. A za Hano? Nadaj no. Pa je bo en dan v koledarju namenjen Kali. Ja, deva to. Radolci že mraz, tako da so se kar malo stisnile na pečko. Danes bomo delali adventni koledar. Let's go! Imamo res milijon stvari, ki smo jih izbrali, ker imajo v Lidlu tole Favorino res ogromno dobrih izdelkov in itak se ne moreš odločiti, da bi sam par stvari kupil, ne? Ni trudna, to vreda. In smo kupile milijon enih stvari. In zdaj, kako smo se midve odločile? Najboljši del, kako delati adventni koledar, je po moje to, da ti daš v neke vrečke. Midve vada o tem nisva študirali, tako da bova stvari zavezali in bova gor nalepili številke in potem vrgli to v en košaro in bova pač vsak dan iskali, katera številka je. Tako da, let's go. Ej, to bi bila po moje lahko 24-ka, kaj je najjača stvar, kaj je pravljica za HJ. In da jo pol pod brežičnim drevescem preberemo. Veš, in pol tako narediš. Ja, vem, ni najbolj idealno, ampak eno darilo že imava, a treba pol kar proti dol, 23 pa tako. In pol daš 23, tako, in ga zalepiš. Ja, no je takole, 23, bam, in gre v vrečko, sam to. Ti definitivno ne, ampak daj to, daj to bo darilo za mene. Daj to lahko 21. Na, povohi. Kao, povoh. Zdaj pa lahko v to vrečko dava, kao ene bombone, pa pol lahko dava enega tega, pa še ene bombone, pa lahko odpreva še te. Od ospodi se se naj. In evo, bam, ni najlepš, je pa uporabno. Kupile sva tudi za Kali. 18-ka, da moramo narediti nekaj dobrega. Nekomu plačaj nakup. Ne, pa to je ful lepo. Ne. Nekomu. Mogla bi zdaj narediti. Ti grejo dejansko lahko tudi na Ilko. Vrečka se to. Tako? Volano. In pa imaš le eno od božička. Lidl sodeluje s fulimi podjetji dobrodelno. Kaj če midve pomagava Lidlu za 15-ko? In greva in podariva pasjo hrano v zavetišče. Ali pa... Ne vem, s kaj bi podjetje še dela. Ja, daj lahko dava za 15-ko, da narediva midve dobro dela. Da podariva hrano v zavetišče. All I want for Christmas is you. Is you to stop screaming in my ear. Je pa to res lepa ideja, tako po mojem ena lepših idej, da narediš za svojega partnerja ali pa družino ali pa nekaj, da sam narediš adventni koledar in jim potem podariš in oni vsak dan odpirajo. Midve so pač naredile skupaj in ful dobro izpade. Ne bova skozi sam midve jedle. Mi zašumijo. Intermezzo, Katja, da jaz zdaj te pokažem in moj talent.
taka. Tako to je, mi dve smo v bistvu končale, zdaj ta najen adventni koledar, ki zgleda nekako takole. Lahko ga za, kot sem že rekla, naredite ful lepši. Recimo ena ideja, mi dve smo ene dve let nazaj dokupile take vrečkice in smo potem čez celo sobo obesile trak in smo te vrečkice gor dale in je to visel. Sam potem ne morate imeti težkih izdelkov. Je pa Katja dala ful dobro idejo. Ne rabite dajati not sam čokolad, lahko dajate noter tudi druge ideje, kaj s partnerjem delate ali pa dobra dela. Dobra dela. In jaz vam bom recimo tlele zdajle napisala par idej, dajmo zdaj na pauzo. Tako zamrzem, Katja. Kaj si zamrznila, viš? Si lahko tudi skrišal. Sva kravci, ampak se leto želiva zaradi tega, ker smo prvič družinica, štirih bab. Zelo lepo ukrašeno stanovanje in sva, in po moje bova vse en dala in ide tudi v vrečke to. Ja, zna se zgoditi. Ker bo lepo. Cel december naj bo čoraben, pa pol celo naslednje leto. Imejte se radi. In se gledamo v naslednji rundi s Katko in Katjo. Katjo in Katko. S Katjo in Katko.